Če bi mogla zbirati, a bi raj zbrala, da bi imela do konc lajfa slab biznis ali slab seks? Če bi se ločila. Ja. Hipotetično, res je hipotetično. Ja, ja. A bi ga odpustila? V tem stanju, ki sem trenutno, bi ga ne bi odpustila in bi ga izzivala. Če bi zdaj lahko svoj brand pozabila, tako pač ja. To je, a se razmišljala v novem poslu? Kaj bi bil nov posel? DJ-ka bi bila. Tisti dnevi v mesecu. Ojla, evo nas, spet smo nazaj in danes spet v novi zasedbi, a ne, Lara? Ja, tako, ali sem nekaj, preden začnemo, menimo, Vesna, gleda danes. Ja, nova voditeljca. Nova voditeljca. Ja, voditeljca, res nas gledaš. A res? Ja, res. Ful bolj taka prijazna zgledaš. Mem pa lepša zgledaš. Ampak nisem vera, da si taka fenica, da si več kristova barva las. O, sem res. Lara senior. Lara senior. Zdaj, hotla iz podcasta vrč, ker nisi pasala po barvi las, ker smo bile tri blond, pa sem pa se žrtvovala. O, ja pa kako lepo. Ja, ljubika, no. A lahko še jaz nekaj povem, Vesna? Ja, gosta. Seveda, najprej še naši gosti povemo, da smo dobile nagrado Prestižne akademije Roškar. Roškar je za najboljši kantni podcast, ja, ne? Roškari. Ja, porno Roškar. Hvala za najbolj pikantni podcast. Moramo najboljše nagrade. Mi imamo 700 tisoč, več kot 700 tisoč ogledov na YouTube. Ja? What? Več kot 700 tisoč ogledov. Ja, 700. Ja, no pressure. Ej, Petra, da glih to prejem tam večkom predstavimo, pa ite grejmo čez debatico. Prvo, hvala, ful, ka si prišla. Hvala, ja, hvala, da si imela čas. Dobili smo nagrado za najbolj pikanten podcast. Pa bi jaz na tak način, kakor se me ponavadi pogovarjamo, tudi začela. Ok. Vprašanje. Ustrel. Če bi mogla zbirati, a bi raj zbrala, da bi imela do konc lajfa slab biznis ali slab seks? A ne gre pol? Ni šans. Eno je. Ali. Za malo za poguma, pa da boš imela še cajt razmisliti odgovor. Starkovanje. Jaz sem nam danes zrihtala novo pijačo. Danes smo šle na malo močnejše, ampak je malo bolj taka ženska. Viski. Shanky Sweep. Tako da en požerk, prosim. Vsaka pa te povedala, če je dober. Ful diši. Ja, ful diši. Venili, ja. Venili diši. Tako, ko sem prišla noc, sem zavohala mimo grede. Aha. Mm. Ja, ne? To mi moram povedati, kje rihtate, mislim. To si ti zrihtala. Bomo ti zrihtali, jaz sem zrihtala danes. Mama mija. Da, vera. Zdaj pa lahko seks. Priliš. Ja, evo, no, zdaj sem imela čas razmisel. Ja, se pravi, do konca... Najboljši seks, ja. Najboljši seks. Ja. Raj imaš slab biznis. Ja. Ok. Ja. Fair enough. Okay. Ja, boš ukar da hod... Ja, vi? Ženske, ajde, tu, zdaj tudi od vas. Ja. Pa pač dobro kariero. Ne, kariero, ajde, tako. Pa pač... Ja, ne, jaz isto rečem, kot ti, sigurno. Ja? Ker pač, dobiš plačo, lej, nekaj imaš, da preživiš, toliko se že znajdeš, ne rabi biti uno bajna, ampak jaz se bom imela pa dobro life, ne bom nesrečna. To. Ja, ne, res, jaz se pridružujem Kaj in Petri, kar se tega tiče. Raj bi imela dober seks doma, ko pa... Biznis, itak pač, jaz nisem za biznis. Jaz pa iz biznis vidika, ona mi bo razumela, če bi imela dober biznis, pa slab seks doma, bi si potem s tem denarjem plačala dober seks. Čak, vi so te ne razumem. Ne. Dobra. Barbie. Ja, ti. A ja, aha. Sem mislila, da sem pristoka. Ja. Mah, jaz bi raj imela dober biznis. Ja. Ja. Preživiš. Ah, to so te na 40. Ja, to so te na 40. Stare še, moram, hodam samo v lastniško na pregledaj, tako da pač rabno hudnarja, no? Sorry. Top. Ja, okej. Okay. Petra, daj se, majo punca smo se zmenila, da pač mečkam po segmentih par vprašanj zastavimo, ampak jaz bi mogoče eno stvar, ki sem jo prebrala, te vprašala. Ja. Ti si... pač uspešna ženska v biznisu. Okay. Pa deva še eno to, ja, no, ne, kako vidiš ti to? Če je ženska danes uspešna, ima uspešen biznis, nima veze na katerem področju. A se ti zdi, da velja tako, ali ti tako čutiš, se pravi, če je nek tip ful uspešen v poslu, pa ima neko ekipo pod sabo, ki jo vodi in zahteva to, da je bosi, če pa ženska šefica, je pa biči. Da še vedno živimo v tem moško-ženskem svetu. Jaz mislim, da še ja. Mogoče se je izboljšalo sicer v teh letih, mislim, veš, odkar se je začela govoriti
o tem, ampak še vedno ja, je to. Ja, ful. A bi rekla zase, da si? Jaz sem bosi. Verjetno bi v službenci rekli biči, ampak... Boss babe. Boss babe, ja. Ne, mislim, veš kaj je fora? Ženska, če nima empatije, je že problem, ne? V bistvu, ti moraš imeti empatijo, ampak še vedno moraš imeti neko... torej, folk mora imeti respekt do tebe. Torej, avtoriteto. In ful je težko imeti empatijo in avtoriteto. To so dve različne stvari. In če nimaš empatije, si pa biči, ne? Tako da, ja, moški je drugače. Ja, sigurno. Za njih si vedno nima toliko empatije, ja, veš. Veš je to. Pa se že tako, konc konca, če pogledaš v šoli, ne, ne vem, ja. Se to je zdaj čist tak zelo poenostavljen primer, ampak da je ena punca ful pametna piflarka. Če je fan ful pameten, ta pa je pameten. A ni tako? Mislim, pa tako dobi neko negativno konotacijo. Jaz kaj njih razlako časih tudi ne razumem. Pač kaj je bila piplarka, pa se zdaj ja, to je. To je tako poenostavljen primer, sem hotla, da mogoče ni bil najboljši, ajde. E, Petra, a pa kaj si začela s tem biznisom, so te moški tako gledali, so te tako spoštovali, ali so, kaj si dobro zgledaš, pa si taka vedno čedna, pa so te gledali tako, na začetku. Ena, ja, na začetku, ta njo bomo, a ne, kao lako čemo, ali so te tako, so imeli nek respekt do tebe? Veš kaj, jaz nisem imela tega občutka, pač ljudje, ki so okrog meni, tako sem bila pač, kaj, gibala sem se v fitnessu in pol doma, ni, in v fitnessu tako imam uneslušalke, niti ne vem, kaj se dogaja. Vidim pa zdaj, da so se začeli ful odmikati od mene moški, tako pač jo pustimo na miru, kot da ima, ne bom reka, da imajo strah, čeprav, ja, pač ne vem naj drugega izraza trenutno. Ja, bojijo se. Ampak, a veš, ja, umaknejo se, pač no, jo bomo pustili tam. Prej pa je bil moment disrespekta in kao se itak ti ne bo uspelo. Kao, jaz vem več kot ti. Ta moment je bil. Ful nekih napotkov so mi dali, ful nekih kao, veš, moraš narediti tako, moraš to, to, to. Zdaj pa pač, ko so videli, da mi, mislim, da mi uspeva, pa so kar tako težko pozdravijo, pa kar se držijo tako malo stran. A jaz sem držijo nazaj noben. Ful je tega. Da bi tako bil. Ta moment je bil. Okay, ja. Zanimivo. Ja. Kaj je moja frendica, ki je tudi štartala svoj biznis, ne seveda toliko uspešnega, kot ima Petra svoja, ne? Ampak je štartala, je dejansko ful dobro zgleda, beba. In je rekla, da je imela prvo leto pa pol, ko je hodila po sestanki, skozi ta feeling, ta mačistično razmišljanje, kao, da bi jo sem rukalni radi, pa so si mislili, da je ti luškana. Si luškana za enkrat podred, ampak tako, nobeni ni resno imal. Yeah. Ker je dobro zgledala. Prav dejansko, ker je dobro zgledala. Veš? Jaz poznam dve podjetnice in nista zgodba. Tako da, ko ste prihajali na sestanke, se mi zdaj na začetku, nobeni ti si imal resno, oziroma itak... izvajali te seksualne fore na obe. No, to, zato me zanima, če si ti to doživela. Pa še v taki branži si bila fitness, pa so pajkice, pa lušna si. Ja, veš, ja. Pač, je bil ta moment. Sam, veš, Koper je ful zaprt. Koper tako, noben ne bo pristopil do tebe. Tako ful se bojijo izpostavljanja, ful se bojijo, ne vem, mogoče govoriti z nekom, ki je mogoče uspel več kot oni. Ali ne. Tako ful je ta moment, pač raje se umaknem in sem v safe mehurčku nazaj in pač pustim stat. A prej, ko, se šteka, torej, ko sem bila niko in ništa, on reka tako, čeprav ni, je bil bolj oni moment interakcije, pa to, pa ful sproščenosti, pa ful vsega, tudi pametovanja, ne, kot sem prej rekla. Zdaj pa pač kar, ampak imam pa še vedno občutek nespoštovanja, ko grem na sestanke z moškimi. Je pa še vedno tukaj, ta moment. Tukaj ali v tujini? Posod. A res? Ma ja. A res? Ja. Turčija isto kot Slovenija, realno. Na kakšen način? Oh, mislim, tako, pač ni isto, kot če moški neki reče, ne. Zadnji smo šli, smo imeli eno težavo, neke trenirke so se muckale in smo šli na sestanek v Turčijo in smo zeli enega moškega sabo in so čisto drugače govorili z njim, kot z nami dvemi, torej z mano in sodelovko. Je bil ful velik moment. Ampak to bi štekala, kot si rekla v Turčiji, pač tam je muslimanski svet, z vsem dolžnim spoštovanjem, ampak imajo drugačen odnos do žensk, zato sem te vprašala, če tudi v Sloveniji isto to vela. Ma je. Mislim, je. Mogoče ni toliko, a veš, ni toliko na, ne vem, na debati, ni toliko, da ti pač povejo, ampak je občutek, ki ga dobiš in pač, pač začutiš energijo. Pač iz mimike, iz drža, iz pogledov, iz koliko hitro se ustavijo pogovoru. Ni pa vedno, ni pa vedno, daleč od tega, ampak tako je še vedno. Je pa sigurno, pisarno, je. Sigurno. Jaz sem si vprašanje pripravila, kaj je, pa kot premail, kaj moram pet stvari vprašati. Ti si kar odpri mail. Ti pa vpraškaj. Veš kaj, jaz sem rekla, tako, sej mogoče bilo to primerno vprašanje bolj za konec, ampak vsen, za neko žensko, ki se podaja na neko svojo poslovno pot, ki bo začela z nekim biznisom, ful si želi, zdaj itak tok zasičen, tudi trg z vsemi stvarmi. Kaj bi ti recimo tudi, če gledaš sebe za nazaj, sebi svetovala, kaj je tista glavna stvar, ki se mora res vsak držati, da
mogoče bi bila pa po tvoje nek recept za uspeh. Mislim, recept za uspeh. Jaz vem, da sem imela na začetku preveč zaupanja v vse. Uh-huh. Torej, in preveč empatije in preveč zaupanja. Veš, greš tako malo naivno noter. Moški se mi zdi, da gre že malo bolj tako, je že v njih bolj malo bolj agresiven moment, a veš, da bo predrl nekam. Ti pa tako, ne, pa vse bo, pa vse vse v redu, pa vse vsi smo full cool, pa vse vse. Tak, a veš, ja, ta... ja. Si hočeš tudi dati sebi ta občutek varnosti, da ja, in ne rabiš imeti, ne rabiš imeti autonomije. Autoritete. Autoritete, oh my god. Ne rabiš imeti autoritete, ker itak pač se bomo vsi skupaj istočasno pač lezli gor, ne? Moški pa jo ima že avtomatsko, ne? Moški je pač alfa. Jaz sem se lotil tega projekta, to je moj projekt. Ti imaš to pa to. To. Pa tako, ne, mi bomo skupaj vse zaštartali in potem moraš kaj razviti. Ne, ne. V bistvu en odnos, kaj pri svojih zaposlenih, kasneje ali kaj se pogovarja sej to. S strankami. In pol prijemo do tega, ki si rekla, da izpadaš bosi oziroma biči. Ja. Ja. Pol, kaj spremeniš to avtoriteto in tega nice. Ja, se je. To in priješ tako, da boš rekel to, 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 ja. Pa izpade, o, kaj ta. Ja. Ej, sem se navezala na Kajo. Ena je napisala, ne vem, če je bila psihoterapevtka, ampak pa če je napisala, kaj je delala raziskavo z ženskimi podjetnicami, da je ena izmed največjih ovir pri ženskih podjetnicah samokritičnost. Se pravi, da smo ženske veliko bolj kot pa moški. Ne? In zato je ključnega pomena, da non-stop krepiš samozavest. In kaj je v Sloveniji problem, da je to ponavadi lažje reči kot narediti, ker nas je večina rasla gor v svetu, ker so nam govorili, bodi tiho in bodi pridna punčka, stisni zobe, ni tako hudo, poglej tvojega braca, kako je močan, hiter, ali pa to ni za punčke. A si ti imela kdaj ta, da si se sama sebe, mogoče zaradi okolja, v katerem si odrasla, da si rabila ful podpore od zunaj, lahko od svojih bližnjih, ampak od zunaj, da si... Mislim, pri nas je... Jaz mogoče nisem imela to zadevo fantek punčka, zato ker pri meni je brat mlajši in v bistvu je bil on bolj šloh kot jaz. Jaz sem prva. Njega tepla. tako da tega ni. Jaz sem pod svojo. Veš, to je čar biti velika sestra. Ja, moja, predstavljam. Tudi jaz sem velika sestra, tako da se pridružujem. Enoče pa ja, jaz sem tudi. Halo, vidim. Jaz pa nisem za pedinka. Dobro, ampak je bil pa oni moment, pač ne zmoreš, ja, pač ti, itak, ker boš imela otroke, ne moreš imeti svojega podjetja, ne moreš imeti svoje, ne, pač ne smeš iti na svojo pot, ker se moreš zaposliti, ker potem, ko boš na porodniški, pač boš mogla porodniško dobivati, pa potem bo otrok bolan, pa boš mogla biti doma z njim, pa moraš biti plačana za to, pa se posvetiti otroku, ko ga dobiš. Ta moment je bil, ker moja mama je prav mama, ona, res mama, pač s tremi otroci in pač ja, vse, kar je dajala za nas in... Ja, to je bilo, no. Bog ne dajte na svojo pot kot ženska. Ampak kaj pa tebe, recimo, te ni nikoli tako tudi tebe zagrabilo ali pa da bi te bilo strah? Itak sej veš, sej polk imaš planiraš ono neko familijo pa tako in pa si rečel, ok, je biznis pa tako, kaj pa če nam sfolgala, kaj pa če mi ne bo šlo. A sem imela kdaj kakšne te dvome, oziroma kako si se soočala z njimi? Ma, v bistvu, če bi se zdaj z vsem, kar vem, postavila v tista leta, bi imela ful dvomov, ampak takrat je bilo tako, fakt, ne, jaz bom šla, pač meni, briga, meni bo uspelo. Ampak kaj, ko si mlad, ne vidiš toliko vir, ne vidiš toliko vsega samo. Ampak hvala Bogu, da si šla takrat, ker mogoče bi te to zdaj zabremzala. Sigurno bi me, zborbala. 100% bi me zbremzala, 100%. A pa si recimo pazila, če so bila kdaj kakšna polena, ne, pod noge, so ti bolj ženske dajale polena, metale polena pod noge ali moški? Ženske. Kako smo biči ena do druge? Ja, drugače način pa recimo, kako, kaj... Ženska, ženski, kaj? Mislim, za inšpekcija, mužina, pa ljubosumje. Pa ženske smo nas pošli tako, ful bolj tekmovali, ne? Ja, druge, ker so moški, se mi zdi. Ja, oni tudi, če pač en pa zmaga, ok, gremo pol na Perme, pa drito domov, ne, se ne pogovarjamo in pol mogoče čez dva dni. Se je bilo v redu. Dva dni. No, vsi ostati. Ja. Pač v redu. A pa te ženske tudi ženske. Tako respektajo, imaš tak občutek, tudi mogoče? Mislim, si... verjetno kakšne tudi ne, ima, pač ne vem, ful se ne ukvarjam s tem. Pač se itak si, pač, a veš, si na svoj poti delaš non-stop, pač je, si z glavo tam, čim zaplavaš v neke, kdo te ne respekta, kdo uno, pozabiš na svoje in lahko odplavaš čisto drugam. Tako da se ful probam ne tam. Ukvarjati z drugimi, ne? Tako. Ej, Petra, jaz sem zdaj ful pogledala vse možne intervjuje, ki si imela, a ne, pa da mogoče, da se ne bi čist ponavljala, zdaj mi sem zanima, koliko imaš ti zdaj zaposlenih? Mislim, koliko ljudi dela zdaj v tej neki ekipi? 10? Ne, 19 nas je, vključno z mano, torej 18. Ena na porodniški. Oh. A,
A bi rekla, vem, da si, ne vem, kdaj je bil ta pogovor, je bil to pri Fejmičih, že nekaj nazaj posnet, okay. Ker si rekla, da ne maraš tega naziva influencerka. Uh-huh. Pa, ampak me pa zdaj zanima vseeno. Takrat si rekla nekaj v kontekstu, popravi me, če se motim, da bi si želela nekako umakniti svoj obraz uh-huh. iz tega, zato ker pač je, da bom jaz bom ponestala, 20 ljudi po tabo in da pač tudi, če Petre ni, da pač teh 20 ljudi še vedno lahko preživi in da ni odvisno od tvojega obraza. Zdaj me zanima, kaj je bilo tisto, meni se zdi 2 leti nazaj. Ja. A bi rekla, da si že dosegla to, da je svoj brand, pa Petra Parovel, valjda tudi, ne? Ampak da sta že šli tako, ko včasih se mi zdi, da je bilo to tako. Ful je bilo zdaj je ful manj, ampak ni še točno, a veš, ni, pač vidim, da kupujejo ljudje svoje tudi, ki me ne poznajo, tudi v Sloveniji. Me ne poznaš? Mislim, te zdaj. Ampak jaz sem mogoče ena redkih, ki te nisem followala, pa sem najprej premierka, je bila Petra. Jaz odprič, ko sem kupila pajkice pri tebi, ni bilo zaradi tebe, ampak bilo zaradi tega, ko sem videla še druge punce, ki so imele trenirke pajkice in sem bila, to je pa lepo. Top. Ja, no to, zato sem vprašala, če si prišla do tega, da misliš, da se lahko daš tako bolj. Ma čisto ne, a veš zakaj? Zato, ker ta core community svoja je še vedno od mene pršo. Je še vedno pršo od vseh mojih izzivov, pa teh telovadb in vsega, kar sem imela. Tako da vem, da bi me ful pogrešali, oziroma da bi se zgubil ta moment. Ful. Ampak, samo mogoče v Sloveniji, ne? Ja, Slovenija, ja. Druge ne, je lažji, po mojem. Druge je ful lažje. Zdaj sem bila na... Imeli smo en event na Hrvaškem. Le, jaz ti povem, 40% ljudi me je poznalo, 60, ne. Govorimo o influencerih. Okay. Pa pač, ne, poznajo tisto punco, s katero se pogovarjajo, ki je pač njihova, ne. In zame nisem, in sem se prišla predstaviti Hmizi in najprej so tako čudno gledali, kaj se dogaja, in potem sem prvo mogla reči, sem lastnica. Pač ful je bil oni okor moment, ker tle v Sloveniji sem pa vajena, veš, kam, ja, valde, ja, se vemo, da si Petra, ne rabiš se predstaviti, all good, ne. Tle pa bilo. Ti je bilo dobro, mislim, ti je bilo tako, mislim, ja, samo moment pa za se predstaviti kot lastnica mi je bil pa awkward. Ja, ne? Kako se predstaviš kot lastnica? Pač, živno, jaz sem videla in sem lastnica. Ja, ampak je ful več. Jaz sem neki ful več, a veš, to je vada. Jaz jo vidim, ker je taka skromna in pač si štekam, da ti je bilo to bad reč, ker pač zdaj, kar prijeti tja k mizi, en tip, ki pride, ja, to je moje. Ja, je to. Ne zna vsaka bejba tako zovna tega in se mi zdi, da tudi konc koncu pri tipih je lepo videti kakšnega tacga, ki ostane skromen pa ponižen, ki pride. In se mi zdi to ful lepo odprte. Tako da je bil unij malo. Kaj pa ta influencerski vidik, recimo, ne? Ti praviš, da se ne bi rada dajala točno v ta koš, ampak vseeno, folk te pa mogoče dojema kot influencerko. Mogoče te kakšni poznajo tudi samo kot ne influencerko. Ne mogoče. Jo dojema jo kot influencerko. No, samo ona kot sama podjetnico sebe, in vplivnico. Ja, mogoče... Tako. Ja. Tako kot podjetnico in vplivnico. Ja. A ti je kdaj, recimo, mogoče na začetku, ko si ustanavljala brand, pa ko si šla čez ta proces, lahko da ti je predvidevam, tudi pomagajo to, da si imela nek backup nekih sledilcev, ki se jim lahko predstavlja produkt, pa da so, ne vem, videli te stvari. Ampak kaj pa zdaj, kasnej, ker se mi zdi, včasih ta influencer dobi negativno konotacijo, a ti kdaj je to hot narobe? Sej zato bi kao se umaknila, veš, ki si rekla, pač 2 leti nazaj sem rekla, da bi se umaknila, razlog je bil ta, zato ker jaz pač bleknem, štekaš, jaz, ti mene prašiš, da... O, ja, da... si kar znana. Štekaš? Si kar znana. Ne? Ma sej... Ampak pač... meni je to všeč, Mene je tudi všeč. Samo nekaj, dosti influencerjev ima PR-e zadej in ne vem kaj vse, tako da jaz sem tudi zdaj 2 dni nazaj poklicala odvetnika in sem rekla, veš kaj, mi bomo dali dol te moje negativne članke, ker pač mi ni všeč, da ko napišeš Petra Parovel Google, samo bum, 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 širjenje nog, uno to, ne vem kaj, in sem rekla, reši mi to, jer bomo rešili. Ampak ja, veš, ta del pač, ja, bleknem, ma, jaz večinoma nočem nobenega užaliti, samo kakšenkrat pač blekneš na taš način, da mogoče ne pomisliš zadej, kaj bi lahko nekdo sklepal iz... A ja, tudi dečka, in je ful bed, stari. Vse to je tisto, ker nisi škodoželen zares, pa nočeš biti žaljiv, ja, pa lahko ne hote nekoga užališ. To, ne, no, ali pa vzamejo iz konteksta. Absolutno. Pa tudi fora je recimo, da vsi, ki Petro spremljamo že nekaj časa, jaz sem dobila vse na način, ki ti veliko stvari deliš, nek občutek o tem, kakšna si, kdo si, kako razmišljaš. Ja, ja. In ko si recimo konkretno izjavila to za širjenje nog, meni ni bilo spoh štekala. Štekala, kaj ti misliš. In polk je bil to tako pomceno, tako, ok, štekam tudi ostale, zakaj. Ampak vi ne vete, kaj ne poznam. Ja, ja. Vem, kaj se je zgodilo, kaj je šel ta članek, je bilo lujo, veš, ko je rekla. Pa jaz tako preberem po srečo. Ja, no in kaj? Ja, pa... Ja. Kaj fora? Točno to je rekla. Kaj smo je bilo? Kaj je nekaj narobe? Ne, pa se jaz to štekam obavi. Ampak ja. Ampak kaj je narobe rekla? Veš to, kao da moraš kdaj v vezi pač dati noge narazen, da je
ne na silo. Ja, ma ne, ampak ne, tako, ne paš šurčiti, daj tolk, ja. Ne paše, paš sej ni, to je tvoj ja. Partner, ni zdaj tolk slabo. Meni tudi fržuranka ja. Juha ne paše, pa jo moram pojesti, ka sem bolna. Že pač ne vem, sej nima veze, ampak tako hočem reči, meni, ka sem ono prebrala, je bilo tako, ja. Pač, kaj, pa, ja. Kaj je zdaj tle narobe? Kje je zdaj tle problem? V čem je tle problem? Problem ampak štekam, da, ja, da razčistimo, ne, ja. Štekamo pa tudi, ja, ja. Da ne je ne. Se ona tudi ve, kaj je rekla. A ja, absolutno, tudi, ja. Štekaj, tudi jaz sem pol, ne, po temu, sem tako, jaz koliko sem povedala tisto poved, sem bila, ok, that was bad. To bo zdaj, ja. To bo znal biti problem, ampak sem potem itak rekla, da pač so kompromisi, da pač se moraš prilagaja, da pač... Mm-hmm. In še on me je vprašal v kontekstu pač dejansko zdrave veze, torej mene in mi, pač prav nas, štekaš, ja. Nas. In jaz pač sem rekla, lej, to je stvar, o kateri se ne govori, da pač ženska mora kdaj pač stisniti zobe in mogoče pač razširiti noge, ko pač, ne? Yeah. Moški mu mogoče so pomembne druge, druge stvari kot nam. Mm. V tem primeru pač ja. Moški pa pak daj kakšni drugi stvari. Štekaš, on more me poslušati večkrat kot bi hotel, ja. Tako. Ne, in pač ja, samo valjda, oni so vzeli oni stavek, ki sem vedela, da bo pač problem. Ampak je trajalo 3 mesece, da ga najdejo. Tako da. Tam to dejansko res problem, ka neki blekneš, ja, nek, ja. Nek, recimo podcastu, momentu, in pa te ne moreš pol popraviti in pol, ne vem, se voziš domov in so ono, oj, oj, kaj sem jaz ja, to pa ni bilo tva, ja. Pač viš, da ne moreš pač več tega popraviti, vsi pa pač to naredijo, kar je to neka tabu tema. Ja, ja, itak. Neki grozen ga rekel je pol tisti, ki pač so videli sam ta članek, se ti zapomnejo sam po tem, ne po vsem tem, kar je ustvarila in kaj je pač ona dejansko. Se to. Zato bomo zbrisali te stvari lepo. In bo v redu. Ja. In bo v redu. Ja, ampak ga veš, butneš nekaj takega, lahko reči, pač narediš parni zrazu pizdarijo, ne vem, če imaste pip. Mi imamo. Mi, lahko narediš pizdarijo. In pač lahko 18 ljudi za sabo potegneš not, ne? Štekaš? Ja, ja. To je, če Brensel ni samo na mojem imenu, ne? Ja, logično. Ja. Logično. Ful lepo, da pač razmišljaš ja, tako, nikoli, da ne? Tudi ostale... Zato sem hotla pa zapreti in uno in tako. Ampak sej zdaj, sej pazim zdaj zadnje čase malo bolj. Problem je, da sem pač bolj na udaru zdaj. Štekaš in najdejo ful hitreje nekaj, kar lahko primejo. Mm. Pač 2 leti nazaj ni bilo tako hard. Res ni bilo tako hard. Ja, ampak sej tudi recimo tle, kako je bila ta tvoja vinjeta zdaj, a ne? Ja. Se nisi povedala nič na grd pa na žaljiv način. Povedala si, kaj ti misliš o tem, pa da se ti zdi ne fair. Ampak se zdaj karkoli boš rekla, bojo pograbiti. Pa sej, to ti pravim. Pa če si zvezda, delu ide. Če bi s to vinjeto 2 leti nazaj prišla, ne bi nič bilo, razumem, že sem pristala v moje delo. Kako, mislim, kaj delam tam not? Pa si zdaj kupila to vinjeto. Ma si se kupila, samo zdaj še vedno dobivam kazni, okej? Okay? Zato, ker ti ne javijo dovolj hitro, da pač se ti pozabo vinjeto. Ne javijo, a pa sploh ti javijo. 4 tedne je trajalo, da sem jaz dobila kazen. Šte kaš? V 4 tedne veš kaj, vse lahko greš. Hmm. In ti vsakič dobiš kazen za vsak vstop na avtocesto, mi je reka tista teta na Darsu. Kaj si želela biti po poklicu, ko si bila mejhna? Sledi vprašanje vezano na vinjete. Ne, kaj sem si želela biti? Frizerka. Ok. Oh. Ja. In receptorka. Če bi zdaj lahko svoj brand pozabila, tako pač ja. To je... A. A si razmišljala o novem poslu? Kaj bi bil nov posel? DJ-ka bi bila. DJ-ka? Hudo. A pa znaš tako kaj? Ne, nič. Bi se naučila. Ne, ampak pač ja, to je. Ne, mislim, 100% sem vlada bo rekla, da bi aplikacijo Darsu razvila. Ne bi rekla. Upomne na te vinje. A ja, jaz na puno. Čeprav sam, to bi lahko dobro prodala. Obstaja, sam, a veš, to moraš, obstaja, ja, ti moraš še dina govor. Petra Parovel brand bi bil, da znaš, to bi ona nožila ljudje. Ne, raj, DJ Petra. DJ Petra, dobro. Pa v pakicah. Ja. To je to. Pa tam tako med publiko pajkice metala. V ne, to je predrago. Moraš nekaj manjšega na štumfe. Štumfe. To smo že delali. To je fair. V bistvu vidik, ki mene najbolj zanima. Ja. Tudi ta naš podcast, mislim, ne toliko, da me tvoje spolno življenje, ampak... Da lahko primerjaš. Dobro. Joj, ne se primerjati z mano, ker pa sem slabom. Ne, vem, da takoj vidim in sem ješ tako, okej. Čeprav zbrala si pa biznis, ne? Nočeš, ja, vidiš. Yeah. Dobro, vidiš, to je tudi jaz ga, kaj bleknem, pa moj to posluša doma, pa mora... Yeah. Okay. Pa pride do tvojega momenta, ko moraš kaj, da to malo se tu... Boš pa se potrudila, ne? Točno to, pa se potrudim to zgladiti, ne? Take one for the team. Točno to. Mož tvoj je šel iz Luke Koper, kjer je delal pač ta svoj običen šiht, bom jaz rekla temu, in je prišel k tebi. Da mi povej, govorila si o plusih, minusih. Kaja ima fanta, ki dela tudi na radiju. Uh-huh. Ampak ona ima fanta, ki ni njen šef.
je sodelavc, oziroma pač delate. Ja, ja, ja. In je v bistvu praktično 24-7 z njim. Tudi, ja. Mhm. V isti pisarni. Ne, ne, glih to ti hoče reči. Zlo je zelo velik z njim. Ja. Jaz sem svojim ful mal, pa še takrat včasih, če bi bila še malo manj, bi bilo tudi v redu. Kako to pohendaš? To je pa tako serious question, vem, ja. Verjetno so takole, ampak kako? Kako lahko, ker ostali se lahko malo izklopimo iz enega in drugega sveta. Mm. Ful težko vprašanje in... Aparat zanoš odgovoril. Ne, samo je tako, res, pač pride od dnevi, ki je grozno ali pa obdobja celo, mm-hmm. en mesec. A veš, fora je ta, jaz, ko imamo krizo v službi, pomeni, da je ful dela, jo mava oba, ga mava oba. Mm-hmm. In ne more en poklapati otroka. Mm-hmm. Da ja, rečeš, ok, je. Zdaj pač imam jaz več pa pedi ti, pa ni tega. Mm-hmm. To je prvo, kar nas in potem ratamo živčni in valjda pač vpliva na otroka in vpliva na... Na vaju. Konkretno, na vse, ja. Pol na spanje in tako dalje. V bistvu, pač Mitja je ful smešen, tako bom rekla. Mitja je... Jaz recimo, kaj boš rekla, gledam. Ne, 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 on to ve. Jaz okay. recimo zbolim, ne, in pač sem doma in valjda obrneš se na moža, ker je pač mož... Partner torej, tvoj, ta prvi. Tako. On je, torej, on je v zgornjem štuku, tam imamo pisarne, v spodnjem štuku pa imamo sestro, pazi to. Če vprašam enega ali pa drugega, kako je, je oba dva rečeta, super, je vse v redu, vsi so ful pridni. To je to. In jaz prijem nazaj in vse v rasulu reševati stvari iz nule gor. In to je fora. Pač jaz ne morem se zanesti nanj, ker je pač drugačen karakter in pač je sem ženska in pač so mi odnosi ful pomembni in to njemu je važno, da je z računalnikom, da naredi on svoje in to je to. Štegam. Ja. Tako da, v bistvu, da bi imeli neka nesoglasja z njim ful malo, ker imamo različno delo. Pol pa, kar se pa tiče recimo vodenja, pa mi dosti krat kaj pribije, da nisem prav naredila, itak. Pol se pač malo skregava, oziroma išče vsak svoj prav. Ja, ja. Ja, ne? Ja, ja. Vem. Ampak, lej, ne vem. Ful odvisno, zakaj. Mislim, da je bova šefica. Ja. Ampak, on ima kaj težave s tem. Kaj. Ma, enkrat sem ga napizla, veš kako. Veš kako sem ga. In to predvsem in vsi so mi rekli, da je bo grdo. Ampak, pač res, rečem, zdaj pa pridite na sestanek vsi. In pridejo vsi in on sedi za svojim računalnikom. In jaz tako, kaj prideš? Ne morem. Kaj je sestanek, je, mislim, pač... Vsi so, ja. Listen to me, pač sestanek je pridi. In pol pride in štorka nekaj po telefonu in dela ne vem kaj in mi govorimo že 10 minut o eni stvari in on po 10 minutah praša to, ker smo se mi že zmenili. In je tako, kaj lahko poslušaš? O moj bog, a veš, da bi bil služben, nis tako bi mu malo drugače, ne? Ampak njemu pa bum. Ne? In kaj pa on, kako pa on pa odreagiral? On je v onem momentu dal glavo dol. Aha. In je bilo bed, ja, je bilo bed, ker drugače mi reče nazaj. Zdaj je kot ne, predvsem ne. Ja. A da misliš, če bo, je imel on kdaj išil s tem, da si šefica? Pa ne mogoče ne direkt s tabo, ampak da so ga frendi zafrkavali, znanci, šuškali mu po ulici. Pač, ja, mi smo žle, mislim, oprosti, ljudje znamo biti ful žle. Pa, mislim, dobro vprašanje, ja, ker pač sigurno. Spoh fanje med sabo se radi imeti. Pa moški ego. Mah, pa ne nama on ego. Prašati, po moje ne. Ker on pač ima enega prijatelja, 2-3 maksim, pač ni. Spustva si različna, jaz imam pač 100 ljudi okrog sebe, on pač ima une, malo in une prave, pravi on. In po moje nimajo nekih te težav. Pač ful, drugače se ful spoštujejo med sabo, se prcajo bolj, ne vem, neke moške bedarije. Ja, vem. Tako, ne take močne. Ampak vse, kaj je on v bistvu prišel k tebi delati, takrat si bila ti že kar huge, a ne? Tako da tudi ja. Si mi slučajno kdorkoli kaj rekel. Ampak se on že prej delal, mislim, pomagal, a ne? Ful. Ja, veš kaj je mogoče smo še imeli? On je pravil, da ful hoče, da on sam želi narediti spletno stran, ki ne bo padla ob Black Fridayh in tako naprej. Ej, jaz nisem verjela v njega, ni šans. Pač kako boš ti iz Luke si prišel? Pa nič slabšalno proti Luki, daleč od tega. So pridni fanti, ful delajo, res, ja, ja. Res imajo delo, tako? Ampak nimajo ampak znanja, nima najbrž za programiranje. Ja, in smo, kako boš ti, dej moči. In on se je lotil, in on je delal, in je delal, in je delal na temu. In jaz vse čas, ono, pač to ne bo šlo, to ne bo kul. In on naredi spletno stran. Veš kaj, ne res naša spletna stran, pač naša spletna je obsežna, niso dve stvari gori, je konkretna spletna stran. Z vsem sistemom zadaj, ki je povezat na računovodstvo, ono, to, ovo, ono, in tip zdaj del na spletni strani.
Sam se in ni padla razlazo. Prvič, da ni padla spet na stran, ko smo imeli naval. Prvič. Oh, bravo. Res. Wow, svaka čast, Mitka. Res. Ja, bravo. To je to. Ampak to so te tipi. Oni se tam zatopijo, ja, tist ja. računalnik, on googla, ja. gleda lahko 3 mesece. Jaz v life-u nijem tazga fokusa. Ja. Ne, jaz ja, sežem. Jaz sem upam po 20 letih. Ampak on bo na redu. To je povezano s tem, da ste vi otroc. Danes drugač vzgojeni, da imate fokusa 3 minute. Zaradi vas TikTok obstaja, kaj treba kader na kader, pa 13 sekund posnetki, kaj mi smo včasih filme gledali po 3 ure. Jaz res odgledam. Zadnjič sem na letalu gledala 2 uri pa pol dolg film. Ker si bila prevezana v snovu. Okay. Tani zdaj to, kaj sem se naučila TikTok uporabljala, veš, to je zdaj new era. Jaz se moderniziram. New hair, new you. Razen to, kaj si rekla, zga enkrat napisala, še kaj me še zanima. A pa vpliva to, če se vidva doma skregata. Zakaj česarkoli? Ja. A ti kdaj priješ, oziroma o 17 sodelavcev, ja. občuti to, Opa, da... Včeraj sta pa se zdaj. Ali pa, da je bilo, niši štumfe, da naprav pravi, da ima lahko te dlake, ki se pobrijaš, pobereš iz tega, ali kdaj oni občutijo to? Vsake toliko, ja. A res? Ne vedno, ne vedno. Kaj pa kontra? Če se vidva malo po mojčkata, pa se ima ta rada tist? Pa spredoba da pogledila. Verjetno tudi, ja, verjetno tudi. Mislim, ej, veš, čakaj, ta moment, to pa je res. Ful se trudim, ne glede na to, če ga napizdim ali pa pač nekaj, da mu potem izkažem nek spoštljiv moment. To, da mu dam neke kredice za nekaj. In da ko prijemo domov, pač jaz počnem to. Torej, pri meni doma, evo, mogoče tako začnem, pri meni doma je moja mama tu šefica, ker je pač moj tata zbolel pač na psihi in je moja mama bila tista, ki je družino držala. Pač je, tako ni moglo biti drugače. Okay. In pač v mojih očeh je še vedno pač, ok, mama je tista, ki poskrbi za vse. Ampak, ko sem gledala otroštvo, mi je bilo pa ful lepo, ko je mama pač mojega tata dejansko pohvalila, pa kakšne stvari, ki bi lahko sama naredila, je še vedno reka, naredi ti, kljub temu, da se mu ni dalo. A veš, te nafila, ne? Seveda. In imam še vedno to. Torej, žarnica je tam, ne, ti jo boš popravil. Ne iz principa, ampak pač bolj, pač ti jo boš popravil, ker si ti za to in pač jaz tega ne bom in ti si pač, ti imaš to. To vloga. Moraš ti, ja. Štekaš? To je tvoja obveznost, ki dejo. Ne, to dela moške. Ja, tudi, ja. Ta moment. Tako da to si želim obdržati, no. In je, ta moment je. Sej, to se mi zdi naredi tudi zvezo precej bolj zdravo, ker imaš pač ti svoj občutek. Ja. Povedala sem, ker lahko povem in lahko dam to ven, ampak hkrati pa pač ima tudi on občutek, nisem za jaz nač manjši od nje ali pa to. Jaz nisem nač manj dec. To. Glih tako, pač to. Jaz tudi znam, ok, tle sem pač nekaj naredil narobe ali pa ni bilo prav, naslednjič pač bom imel to v glavi. Ne? Malo boljše vse skupaj. Ja. Ej, Petra, veš, kaj mene zanima? Mi, kaj gremo na sindikalno žurko. Okay. Oh. Kdaj kaj po WC-jih dogaja? A veš, kdo je s kom? Ne, mi. A, ok. Mi. Mislim, okay. Mi. Dobro, ja? Ne, mi. Ne, mi. Ja, ga on je, oni. Jerma. Da se jih lulam, jaz ne vem, kaj vesna dela. Jaz sem načela dela, ker bi lahko, ker bih lahko, tog bi me že lahko poznala, da jaz sem govorim veliko, ne? Kaj imam kaj druzga. Ampak, zakaj je Barbie tiho? Nič, ona se sluša. Prosim. Zagovarjam se. Barbie je pametna, pa je tiho. Ne, modri molčijo. In pa bomo te šuške, muške, a veš, kaj kdo s kom, pa nekaj se kaj, kdaj kje zgodi, veš. Je to bedno pri vas, ker preč ti, vidva, kdaj, se kdaj butne ta na WC-ju, tam v pisarni, pa da pol... Zih ima, ja, kjer obaj v fetiš na to. Se lahko ne odgovor, reč pač nam povedala. Ampak to več... In tako veš, da ne bom tako rekla, da ne bom povedala, vedno povem. Ja. Zato imam težavo. Ne, sem parkrat smo se tako, ampak pač ne z ljudmi, ko so bili v pisarni, ne, to ne. Ni noben. Noben ga ni bilo. Okay. Pač nimamo tako veliko, to ni, pač ti imaš WC direkt zraven pisarne. Pa te kdaj mikal? A veš ta moment, ko se ljudje dajo na avionih dol, ko je tisto ozak WC, ko se komi stisneš, ampak... Uno ne štekam. Dobar, pa zdaj to dala kot primer, ko jih v bistvu pali to, da jih lahko ujamejo v vsakem trenutku, a to nista imela nikoli. Mislim, mene to pali, njega mar. V proizvodni, recimo, da bi sred Turčije to v proizvodni. Najboljše. In pa oni rečejo, ja, z vami pa nomo več. Ja, videokamere. Še to pa, da imajo pol za forever, da se ljubi se ljujejo.
Kadar, ja, kaj, kaj, mislim, ti mi hočeš dobro, ali kaj tle? Ne, jaz sem gluposti sprašujem. Ne, ne, ne. Mislim, eno so fetiši, drugo je potem pač, kaj lahko dejansko v praksi počneš. Čekaj, pa ti ima svojo pisarno. Ne, vse to je fore. V bistvu vsi skupaj smo, ampak jaz sem se omaknila samo v drugi prostorček, ki je v bistvu še vedno povezan s to pisarno. Aha. Veš, ni, pač ni nekih... Ta pa če bi bila svojo pisarno. Tako steno naredila iz stiroporja, recimo, kaj imamo mi tle, da bi pač pa sem malo zagrnila. Ne. Ta pa če bi imela svojo pisarno. Ja, pa bi. A, ok. O, vidiš. To je druga. To je šle, ona je le še fica. A ti seks ful pomeni v življenju? Pomeni mi ful zavezo. Ne ja, zavezo. Okay. Zavezo, ja. Dve različne, pač meni osebno dve različne stvari. Se pravi, če pa ne bi imela vezega, pa ne bi, ne bi ti bil uno, kaj pač eni imajo potem ful. Kaj, nisem nek tak ful tip, da pač rabim ful tega, no, odkrito, jaz. No, sej. Sem manj kot ti, verjetno. Ne, ne, nisi, verjetno. Ne? Mm, ona je zdravila bizu. Aha, okay. Ja, ne. Ves na pet minut ima vrk. Aha, aha. Pač to se reši, mislim, pač ja. Reši, ja. Priš naprej, ne, mislim. Čau, Miki. Ako imaš otroke, najbrž pred videom se moraš naučiti biti zelo hiter tudi. In tih. In, ja. Ja, tudi. Pa se rejtev. Če imaš pa taščo skoraj, pa še bolj. Še ta. Ja, tih, ja. Da, udarca. Si tih? Jo, jo, sem. Ona dva jesta zajtrk dol, ne. Pa pač. Morava hiter pa. Ja, ali pa prvih 20 minut, ko otrok zaspi, kaj je un trden spanc. Takrat tudi ne sliš. To pa tudi res ne zaspi. Veš, to, ja. Nekrat, da, ko daš otroka spati, ko se zaspi, po 20 minutah na un pač spanc, kaj pač takrat ne sliš. Dobro. Ne, ne, mislim, ne sliš, se ni oglušel, samo pač tok trdno spi. Dobro, tok trdno spi, nisem vedel onih prvih 20 minut tok trdno spi. Ne prvih 20, po 20 minutah. A ja, če to se lahko še malo predrami. A, veš, a okay, okay, ok, ok, to pa je bolj logično. Sem, koliko imate stare otroke, ker jaz se ful bojim. Tri, dve, skoraj. Aja, dobro, to je v redu. Mislim pač, še gre, ja, zadeve grejo. Ja, ona ima več. Osem pa šest. In vseeno funkcionira. Zajtrk je. Zajtrk je. Ja, ni panike. A, res? Po hendlama. Ok. Ja. Ok, pa jesli? Pet zdaj. Aha, pet, in okay. Pač, ja, sem pa, imamo ful slabe vrate, po mojem moramo menjati. Jesli, pa sem ali se hodijo, pa kar odpirajo vrate, to je, ne, inače ne mora biti zaprt pri njih, veš. In? Ja. Vseeno štima. Ja, ja, sve zato, pa zjutri zajtrk, pa kakšno risanko, pa pa. Ne, ne, nimam svoj ključev v sobi. Zdaj, zaradi tamali, da se mi ne zaklenajo. Pri teh letih? A ja. Ja, nimam ključev. Ne, ne, samo za svoje spalenco. Tudi nimam ključev, vse kad tamali posod grejo, ne, to spodijo ja, in da mi nekaj ne zaklepajo. Jaz bi rada za Emily še nekaj vprašala, ker to je pa drug spektar. Mamica si pa ful uspešna ja, biznis. Ja. Ampak nekaj moraš še za moža vprašati. Aj, ne. Bogi Mitja. Si bogi Mitja. Ne, yeah, we love Mitja. Yeah. Če bi šla vidva narazen, če bi se lučila, hipotetično, res je hipotetično. A bi ga odpustila? Ja. Ali bi mu zanalaš, ker bi te mogel gledati, pa šefica, pa še ona najbolj grdo delo bi mu dala tam, ker ga najbolj namara? V tem stanju, ki sem trenutno, bi ga ne bi odpustila in bi ga izzivala. Ampak ne izzivala slabim delom, ampak drugače. Ok. A, razumem. Šta kaš? Aha. Zdaj. Ne vem pa, kaj bi se zgodilo, da bi se... ne, bi, bi bil mogoče bed, čist edini razlo, moški zaposlen, ja, pa tako, pa... ja, ja, mislim pač... Ja, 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 to, kar si ženska lahko prvoš. Ja. Svoj brand je tvoj otrok. Ja. Pač, biznis otrok. En. Ja. Emily, imaš. Ja. A za tijek, to pa je zdaj resno vprašanje, kaj imam pač jaz tem mojim babam skozi govorim, da imam totalno težave, da se mi zdi, da skozi fejlam ali na enem ali na drugem področju. Se pravi, dejansko... Pa jaz sem v službi, nisem zgradila si te službe, tako kot si jo ti. Ne? Dva otroka imaš, vsakega na svoj način, ne pač. A se ti kdaj zdi, da fejlaš pri Emily zaradi biznisa, ki ga vodiš? Sigurno fejlam. Ne, pa se ne mislim, če res, ampak če te žre, fejlam. Pa te žre. Oboje, pač sigurno fejlam in ja, itak, da me žre. Mislim, pač ti ne moreš biti 100%. Se, jaz mislim, da vsaka ženska, ki ima kariero konkretnejšo, ne rabim imeti svojega biznisa, ampak konkretnejšo kariero pač na eni strani fejla, zdaj ene več, ene manj, ampak recimo pri meni, jaz vem, ona je bolna, jaz sem doma z njo, prvi dan mi mogoče še dajo mir, drugi dan moram biti cel dan na telefonu. Valjda tu ne moreš dati otroku vsega. Že to je fejl. Kaj šele potem vse ostalo, da moraš iti in v tujino, in uno, in to, in pol dela mamica, me objema in dela, pogrešam mamico in jaz se pol zafrkavam. Kje pa je, kao, sem tu. Ja, ja. In to mi dela še en teden potem, ko recimo dva dni ni z mano. A veš, je hard. In pol, ne vem, zbuja se po noči potem, ko me dva dni ni, pa, pa spet joka, pa pogrešam mamico. Pa pet let ima, nima dve leti, a veš, ki še, ja. Ko samo butajo, pač pet let že nekako štekaš.
da mamice kdaj ni, da, a veš. Sam je vse, lej, je edinka tuta, ne? Jaz sem dobila zdaj, jaz sem moja tudi, ja. Ker je glih doma bolna, z moj, a ne, pa sem vedela, da moram se, ne, ampak glih, fuljo štekam, kaj govori, ja. Ker glih to ne bo umrla, če je 2 ure s potrom, ali pa če je, ne, ampak tako, ja. Ker imaš to slabo vest, ko si šel, ko pač, ona pa čist ne šteka, mislim, glih je v tej fazi, da zdaj vse bolj šteka, ne, ampak ni prav pismo, da grema, veš. In meni tudi ni prav, da sem šla po drugi strani, pa vseeno grem, ka pač pismo. Bi rada to zase. A veš, pa ne sem zase, pač nekaj treba tudi narediti. Ne, ampak me pa žre. Zato sem te vprašala, če te žre. Normalno. In valjda to ni optimalno v tistem momentu. A veš, vsi, ki ti rečejo, pa ne, se je cool, se bo preživela. Ja, itak, da bo preživela. Se to. Itak, da bo preživela. Sam pač, je prav, da greš takrat? E, jaz tudi, recimo, pri meni je bila tudi fora ta, da sem se pač odločila za biznis in zato, da ne bom životarila iz meseca v mesec, kot smo pač mi v otroštvu, čeprav to je full hard zdaj povedano, ampak ja, pač smo kupovali vse na akciji, ker pa se nismo mogli privoščiti, če ni v akciji. In sem rekla pač, da tega ne bom, ne? Da jaz ko imela svoje otroke, da pač mu bom lahko privoščila nekaj brez subvencije, pa da bo se naučil smučati, če preden pride v šolo, ne? Da ne bo imel travmo v smučanju in ne vem kaj vse, ja, take fore. In pol, torej vse je bilo zaradi otroka in zdaj si pa na tej točki, da pač je biznis toliko huge, da pa pač ni več zaradi otroka. Ker zdaj bi lahko, če bi bilo to samo zaradi otroka, zdaj bi jaz lahko zaprla. Mm-hmm. Je to to. Pač to je bil prvi razlog. Zdaj pa me žene naprej, razumeš, pač, ne vem, te krizice me izpopolnjujejo, ker jih rešujemo, pa te izzivi vse, a veš, to te vse, polni ogenček noter, ki drrr, ne, in ne možeš kar pustiti, plus to, da imaš ljudi pod sabo. Zmeri, veš, Petra, poslovna ženska še vedno in mama, to. Zdaj ne možeš kar pozabati, kdo si ti, zmeri imaš svoje ambicije, svoje cilje, svoje želje, tako da... Sem kako sem to izčrpava včasih. Ja, prva, itak da je prva. Ka probaš vse te izzive rešiti, pa ful ti je dober, pa probaš biti 100% mama, pa probaš biti žena. Ne moraš biti 100%. Pa ne vem, ampak tako, probaš biti... Preka svoja prijazna žena, je boljše. En dan je tako, en dan je tako. Veš, kaj mene zanima, jaz bom prišla enkrat najbrž v nadaljnih letih tudi v to pozicijo, ker si bom želela družine in tako in bom tudi jaz se sigurno odločila za otroke. Ja, hvala Bogu, da posluš Petro, kaj je povedala za prvo leto, ker jaz izkusi isto govorim, koliko zna biti zajeben. Verjamem, to verjamem. Ampak no, kako pač greš, handlaš? Ampak ne, je, res je zajeben. Kako handlaš to, recimo, to, kar si izrekla s tem, da se soočaš, da ne veš, pa ti je bed, pa tako. Kako pol handlaš, da pa iz tega dvoma ali pa, ne vem, slabega počutja priješ spet nazaj na ta moment? Ne, se imam to. I got this. Lej, jaz nimam, nikoli nimam v mislih, da imam vse. Torej, nimam, okay. Pride obdobje, ko si rečem, ok, zdaj sem cool mama in pride obdobje, ko si rečem, ok, zdaj sem cool v firmi. Ni nikoli oboje, ja, ker pač ne more biti. Ker od mene firma zahteva ne samo 8 ur dela, pač zahteva več. Pa to ne govorimo samo o firmi, pač govorimo o tem, recimo, da sem jaz danes si dala 3 dogodke in meni ne bo cel dan. Ja, to je lifestyle. Štefaš, lifestyle zahteva je, po tebe. Ja. So druge stvari še zraven. In pol, itak danes vem, torej danes ne bo ne firma, ne otrok in jutri bom gorela na obeh. Štekaš, in ne bo ne tam 100%, ne tam in pol za vikend probaš poklapati z otrokom, pa prije spet hitro ponedeljek, pa hitro... A veš, a to imaš saj za sebe, za... Ja, to imam. To si ga vzamem, ker če ne se mi zmeša. Bolj okay, zaradi psihe, ne za drugo odpriti, super, ker če ne me odpelje. Super. Ampak ja, ne, pa si vzameš nisi. Tako čas zase, tako mu govorimo enkrat na mesec, ali... Ma ne, večkrat na teden, ker gremo v fitness. Okej. Ja. Tam daš možgane, malo ja, ja. Sicer se delam zraven, ampak še vedno je drugačen način, da slušalke, pa tako. Da ti je pač te potrebno. Jaz pa še eno vprašanje, a si sposobna iti za 10 dni na Maldive, sej šele, tvojo sansko destinacijo, in pustiti telefon, pozabati ga v kufru, pa avion otišel, prošla baba s kolačima in ti si na dopustu in imaš telefona. Zaradi mojega profila ja, komod, zaradi firme ne morem. Ja, ampak ne moreš, ker ne moreš ali ker ti ne moreš? Ne bojo mogli. Res te rabijo vsak dan, samo zdaj, da ti slišaš. Ja. Drugače, če greš v Severno Korejo. Na okay. Tam aj, tam ne moreš. Tam ne dela. Dobra, dobra. Pol smo na zavrala. Zdaj si kratko Kuba tam, ko sem jaz bila ninač delala, ampak zdaj so tam že wifi, tam zdaj ne gre več. Mislim, jaz bi lahko za 10 dni zaprla. Fora je, da me po 10 dneh pač bom umrla, razumeš? Jaz, mislim, me bojo toliko rabili, da se ne zlečeš ven. Polo, ne? V bistvu, ti je lažje delati. Ko greš na dopust, ko si vzameš, ne vem, 14 dni off, tako ko gremo po let ponavadi. Ne, si ne vzameš. Ne, ne vzameš. Ja. Ne, ne. Ne, itak da ne. Maš skos. Če, torej, letos hočemo iti z Mitjo na Sardenijo za 1 mesec, ampak to pomeni pač vzeti računalnik, delati. Tako smo šli zdaj v Dubaj. Smo šli za 17 dni, ampak smo non-stop delali. Mi smo do 3 delali in potem smo šli ven sta malo in ful ni bilo, okay. A ja, prosto. Ja, še kaj bi ta mala ta čas delala?
Pa jo malo gledala televizijo, malo smo še na plažo, sem delala tam, tako. Ja, ja. Malo smo probali. Okay. Uh-huh. Sem te vprašala, če si lahko greš stran, svoja. Ja. A si želiš, da bi čez 5 let, to sem dakle, zelo kratko obdobje, imeli bo 10 stara, da bi šla lahko za 10 dni na dopust nekam in odložila telefon in se ne bi obadala. Ja. A je to cilj tvoj? Kaj si želim. Že zdaj si želim, sam vem, da še ni... Še cajt prišel. Ja, pa bo. Manipuliramo. A boš mogla zaradi tega, kje širite ekipo, ali bo lahko taka postava? Ma širimo itak non-stop. Okay. Tako da, po moje, bolj kakšna pač hierarhija bo mogla bolj biti. Spet smo tam. Da pač Petra iz tega, da smo vsi enakopravni. Da boš najdla enega tazga. Ne, zdaj bo ta vodja, zdaj bo ta to. To še rabila enega, men se vseeno, kako me kličejo, so je java. Ja? Ja, ja, Vesna pa zna. To rabim. Bom pol povedala, kako me kličejo. Ok. Oj, oj. A da zdravimo. Off the record. Ej, Petra, hvala, ka si prišla. Ja, lepo dobro. Hvala. Jaz sem uživala. Ja, jaz sem uživala. Evo, čin. Vidimo, čau. Tisti dnevi v mesecu.